julija 2021 bomo obeležili 90. obletnico organiziranega delovanja gluhih in naglušnih na Slovenskem. Leta 1931 so se gluhi združili v takratni Dravski banovini. Članom so nudili pravno in socialno pomoč. Danes je Zveza društev gluhih in naglušnih Slovenije reprezentativna invalidska organizacija za gluhe, naglušne, osebe s polževim vsadkom in gluhoslepe. Združuje 13 društev in ima 5550 članov. Ob 80. obletnici delovanja so prejeli red za zasluge. Ko sem stopil v hišo na Drenikovi 24, je vrata odprl Lazar Maslarič, ki me je poznal iz oddaje Prisluhnimo tišini, ker je njihovi družini med drugo svetovno vojno rešila življenje gluha oseba. In oni so imeli do gluhih poseben odnos, spremljali so vse naše oddaje in poznali so osnove znakovnega jezika. Tako da, ko sem stopil, je takoj odprl domače žganje, moral sem z njim nazdraviti in rekel je, prodali vam bomo hišo za toliko denarja, kolikor ga imate. V roku enega meseca jo bomo izpraznili in besed se je držal. Približno enako je Zveza pridobila premoženje tudi v Kranjski Gori, kjer smo imeli v Šmartnem eno staro hišo. Spodaj bila livarna in livar je odkupil tisti del prostorov, ki je bila lastnik Zveza in z tega denarja smo kupili hišico v Kranjski Gori, kjer smo jo kasneje zadaptirali in razširili. Tudi pri Fjesi smo se lotili tri zveze na kupa brez denarja. Denar nismo pridobili od FIHA, niti od loterije. Marveč smo vzeli kredit in ta kredit smo čez leta odplačali z oddajo prostorov in kampa. In nazadnje je tu še Piran, kjer smo imeli prostore najprej na Levstikovi ulici ko smo delali oddaje v koprski televiziji, smo imeli pisarno, to pisarno smo kasneje zgubili in na Zvezi smo bili dovolj vztrajni, da smo zahtevali od občine, da nam da nadomestne prostore in na koncu so nam dali 2 metra široko, staro, razbito, uničeno hišo, v kateri smo pa kasneje zgradili to, kar je danes in so apartmaji za gluhe. Tako da bi rekel, da je bila ta pot dolga veliko let, veliko težav je bilo, vendar je izredno zadovoljstvo, ker je še danes lastnina ostala taka, kot je bila, služi svojemu namenu, nihče ni nič prodal, nihče si nič ni prisvojil, nihče nima nobenih delnic, tako da, ko danes pogledam na vse to, smo lahko vsi skupaj ponosni. V tistem času je bil znakovni jezik prepovedan, mediji so bili gluhim nedostopni, večina gluhih je bila slabo opismenjena in izobražena. Nedostopna jim je bila tudi večina poklicev. Tako da smo leta 1979 začeli izdajati revijo iz Sveta tišine, ki je v letu 1980 potem postala časopis, ki izhaja še danes. In takrat smo prvič dobili možnost, da smo informirali vsa društva, vsak mesec, kaj se dogaja. V časopisu smo pa tudi začeli objavljati kretnje, ker takrat znakovni jezik ni bil razvit. Oddaja Prisluhnimo tišini je na sporedu že 40 let in je na voljo vsej slovenski javnosti. Zato je pri našem delu izjemno pomembno, da uspešno krmarimo med temami, ki so pomembne za gluhe in naglušne, in na drugi strani, da pripravljamo vsebine, ki so relevantne za vse ljudi. Pri našem delu se osredotočamo na zgodbe. Naj povem, da na primer smo posneli gluhega voznika tovornjaka iz Nemčije,
medtem ko v Sloveniji tega poklica gluhi ne morejo opravljati. Ugotovili smo, da je naglušnost najpogostejša poklicna bolezen. Osebno me je najbolj prizadela zgodba Sare, ki je potem, ko je najstnik vrgel petardo pod noge, ostala praktično gluha. Potem Janova zgodba, ki je po večletnem delu v nočnem klubu utrpel tinitus in to pri rosnih 20 letih. Zato pri naših oddajah poudarjamo tudi preventivo. Naj ljudje poskrbijo za svoj sluh, naj ga zaščitijo, saj so vendarle okvare nepovratne. Izjemno me pa veseli dogovor z nacionalno televizijo, da smo povečali obseg oddaj in smo odslej na sporedu vsako soboto. Spletna televizija je bila leta 2007, ko smo začeli z našim delovanjem, prava majhna revolucija. Takrat so prvič dobili priložnost za delo na mediju gluhi snemalci, montažeri, novinari, napovedovalci. Saj moramo vedeti, da so jim bili do takrat ti poklici nedostopni. Danes lahko s ponosom gledam na svojo sodelavko Valerijo Škof, ki s svojim napovedovanjem pravzaprav prikazuje bogatstvo znakovnega jezika in hkrati opravlja fantastično delo gluhe novinarke. Izpostavila bi tudi Sašota Letonjo, brez katerega ne bi bilo naših video vsebin, opravlja izjemno pomembno delo in hkrati požrtvovalno, saj mnogokrat opravi tudi delo za 3 ljudi. Vsako leto pripravimo za naše gledalce približno 400 vsebin in v vseh letih smo dosegli že milijonsko gledanost. Če Zveza vse od leta 1979 ne bi skrbela za razvoj in širitev rabe znakovnega jezika, bi edini jezik, v katerem se pri nas porazumeva okrog 1500 gluhih, dejansko izumrl. Prve kretnje so slikali in objavljali v glasilu Iz sveta tišine, svoje člane, učitelje iz zavodov ter bodoče tolmače pa poučevali znakovni jezik. Učili sta nas Ljubica in Meri in takrat smo prvič dobivali osnove v znakovnem jeziku. Osrednja znanstveno-raziskovalna ustanova je postal Inštitut za slovenski znakovni jezik. Vse do danes so razvili 20 tisoč kreten, kar predstavlja besedni zaklad slišečega sedmošolca. Uporabniki se novosti lahko naučijo v sodobnem spletnem slovarju, iz učbenikov in knjig. Na voljo jim je tudi videoslovnica znakovnega jezika. En oddelek je šola znakovnega jezika. Torej, poučujemo tečaje znakovnega jezika in me veseli, da naši izvajalci poučujejo, so tako slišeči kot tudi gluhi. Potem imamo poseben oddelek, ki je certificiranje. In sicer v skladu z SEJO oziroma CEFR so narejeni testi, na podlagi katerih lahko vsak posameznik preveri svoje znanje znakovnega jezika. Gluhi so se vse do leta 1993, ko se eden prvih gluhih otrok vključil v redno šolo, ampak brez tolmača, lahko izobraževali zgolj v 3 šolskih centrih, ustanovljenih posebej za njihovo izobraževanje. Toda gluhi otroci so se tam izobraževali po enaki metodi kot slišeči, kljub temu, da je svetovna stroka učiteljev gluhih takrat že uvidela in javno opozorila, da gluhi otroci pri učenju s tako imenovano verbotonalno metodo ne dosegajo želenih rezultatov. Predlagali so poučevanje s totalno komunikacijo, ki jo je UNESCO opredelil kot poučevanje, ki naj vključuje sočasno sporazumevanje s pantonimo ter znakovnim in govornim jezikom. Kljub temu so vsi 3 slovenski zavodi še vedno stali na okopih in bili proti izvajanju pouka v znakovnem jeziku. Mi smo ves čas poskušali jih prepričati, naj začne vključevati znakovni jezik,
vendar nismo bili uspešni. Ker se je nad gluhimi izvajal jezikovni genocid, se je Zveza leta 1986 odločila, da s podporo strokovnjakov z vsega sveta dokaže nujnost uveljavitve izobraževanja gluhih v znakovnem jeziku. Na koncu so sprejeli priporočilo, naj se totalna komunikacija uveljavi v izobraževanju in rehabilitaciji. Gluhi so takrat dobili bitko, a še zdaleč ne vojne. Ta posvet je bil takrat javno zelo odmeven. Prenašala ga je takrat nacionalna televizija, prenašali smo ga v prisluhnimo tišini, v vseh glasilih, bil je v vseh takratnih medijih. In moram reči, da je povzročil premik v javnosti, ne pa v stroki. Identiteta slovenskega naroda je neločljivo povezana s kulturo in slovenskim jezikom. Zato so tudi gluhi odločeni, da bodo ohranili znakovni jezik in skrbno negovali svojo kulturno ustvarjalnost. Prvič so znakovni jezik javno prikazali leta 1935 v dramskih igrah Črnec in oče. Od Kleopatre in Divjega zahoda do Čeplina in Čarovnika iz Oza je le nekaj od 22 celovečernih gledaliških predstav, ki so jih v dobrih 20 letih ustvarili gledališčniki Tihih stopinj. Za svoje delo so prejeli več mednarodnih priznanj. Sadovi dolgoletnega dela Zveze so se uresničili 14. novembra leta 2002 z uveljavitvijo zakona o uporabi slovenskega znakovnega jezika. Ta je uporabnikom zagotovil pravico do uporabe slovenskega znakovnega jezika na vseh življenjskih področjih, kjer jih izguba sluha ovira. To pravico uresničujejo s tolmači slovenskega znakovnega jezika. Vendar sta bili pomanjkljivosti zakona vsaj dve. Ni opredelil državnega financiranja razvoja znakovnega jezika, niti ni vključeval obveze vseh izobraževalnih ustanov, da gluhim zagotovijo tolmače za spremljanje pouka. Moram reči, da veliko vlogo in veliko delo sta opravila Jasna Bauman in Mary Moderndorfer, tako da je leta 2002 natanko 20 let po mojem prihodu bil končno sprejet ta zakon, ki je bil velik temelj v tedanjem času. Ni spremenil metod v izobraževanju, vendar je bil en temelj, na katerem je kasneje so zanamci gradili in zgradili
pot do ustave. Nepogrešljiva vloga tolmačev se je pokazala tudi v času epidemije koronavirusne bolezni. Številnim izzivom navkljub so zagotavljali takojšnje obveščanje gluhih. Za svoje požrtvovalno delo so prejeli priznanje Jabolko navdiha. Vse skozi so pomembno izstopali dosežki gluhih športnikov, ki so v bivši Jugoslaviji na mednarodnih tekmovanjih osvojili 15 medalj. Od osamosvojitve Slovenije leta 1992 do danes pa še 48. Velik preboj, ali pa bom rekel, izredno težko delo je nastalo v letu 92, ko je Slovenija postala samostojna država. Na tekmovanju je Hmelina Sabina in naslednji dan Samo Petrat sta osvojila prve uradne medalje samostojne države Slovenije. Leta 93 smo odšli za prvo odpravo slovensko na olimpijske igre v Bolgariji, prvič v zgodovini. Samo Petrač je osvojil takrat tudi prvo medaljo, in sicer v kolesarstvu na 100 km. Ključno je pa povedati, da leta 96 je slovenska košarkarska reprezentanca v Krakovu osvojila bronasto kolajno in da je to prva kolajna samostojne države Slovenije v kolektivnih športih. In nadalje, leta 2001 na letnih olimpijskih igrah v Rimu je košarkarska reprezentanca osvojila srebrno kolajno v košarki, kar je prva olimpijska medalja države Slovenije v kolektivnem športu. To so tri zgodovinski dogodki, ki morajo biti zabeleženi tako na olimpijskem komiteju, kot tudi v vseh učbenikih oziroma v vseh medijih, športnih medijih Slovenije. Žal, velikokrat vidim, da mediji to prezrejo. Leta 2002 je zaživel klicni center za osebe z okvaro sluha. Deluje vse dni v letu 24 ur na dan in gluhim nudi pomoč pri sporazumevanju z javnostjo. Gluhi in naglušni so šele leta 2010 z uveljavitvijo zakona o izenačevanju možnosti invalidov prvič dobili pravico do tehničnih pripomočkov. Ker gluhim telesna okvara ni priznana v zadostni meri, niso upravičeni do invalidnine. Mladen Veršič, ki zvezi predseduje vse od leta 2013, zato ocenjuje, da je komunikacijski dodatek eden pomembnejših uspehov zveze. Zveza združuje 13 društev, ki z razvejano dejavnostjo in storitvami po vsej državi skrbijo za ljudi z izgubo sluha in za gluhoslepe. Uresničevanje programov in delovanje v največji meri financira Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij. Thank you.
Od leta 2009 lahko gluhi spremljajo dnevnik s tolmačem. Danes ostaja neizpolnjena potreba okrog 100 tisoč naglušnih po sprotnem podnaslavljanju vseh televizijskih programov. Daša Peperko je leta 2015 naredila konec nedostopnosti fakultet gluhim. Ko je uvidela, da ne zmore slediti predavanjem brez tolmača, fakulteta pa ga ni hotela plačati, se je odločila, da si s tožbo izbori enake možnosti. Vrhovno sodišče je odločilo, da so fakultete dolžne financirati tolmača gluhemu študentu. Žal se ta precedenčna sodba ne uveljavlja pri vseh gluhih dijakih. Teh je v državi manj kot 10. Še vedno žal ugotavljamo, da skoraj 90% gluhih ima srednjo poklicno šolo, manj kot 1% gluhih ima univerzitetno izobrazbo. Žal ugotavljamo, da mnogi gluhi, ki imajo peto stopnjo izobrazbe, ne delajo na tem delovnem mestu. Nedopustno je, da starši, ki imajo gluhega otroka, ki je to res težka invalidnost, imajo nižje nadomestilo kot starši, ki imajo, bom rekel, bodi si slepega ali pa, bom rekel, težje prizadetega otroka. Gluhi danes veljajo za najslabše izobražene med invalidi. Večina jih ima minimalno plačo in nizko pokojnino. Potem, ko so bile izčrpane vse možnosti za dosego enakopravnega položaja gluhih, se je zveza odločila, da vloži pobudo za vpis slovenskega znakovnega jezika v slovensko ustavo. Med pomembnejšimi cilji so tudi državno financiranje nadaljnega razvoja slovenskega znakovnega jezika, enake možnosti v izobraževanju in uvedba predmeta znakovni jezik v redni učni program za gluhe. Prijetno mi je, da se ta sprememba opisuje ob predsedovanju Slovenije Svetu Evropske unije. Všeč mi je, da se to sovpada tudi z 90. obletnico organiziranega delovanja gluhih in naglušnih na Slovenskem. Zveza s 13 društvi ne skriva ambicij za nadaljne izboljšave kakovosti življenja svojih uporabnikov. Želel bi si imeti poseben, bom rekel tak, dnevno središče, dnevni center, ki bi skrbel za starejše, bodi si kot stanovanska enota ali pa kot dnevno središče za druženje. Sanjal bi in želel bi si, da bi imeli poseben VDC za gluhe in motnjami v duševnem razvoju. Tega ni. Gluhi so ta trenutek vključeni v redne VDC-je, ampak zaradi komunikacije bi si želel, da imajo to svoj zavod. Želel bi si, da imamo tukaj močen center za duševno zdravje gluhih in naglušnih, kajti ta trenutek sistem s tolmačem ne omogoča optimalne obravnave gluhih
v znakovnem jeziku. Filozofska fakulteta Univerze v Ljubljani je pripravila študijski program za tolmače znakovnega jezika. Sedaj pa iščemo sogovornika, da bi tudi pripravili študijski program za učitelje znakovnega jezika. Želimo si, da bi bile nove generacije gluhih, mladih, ki iščejo študij, imeli tudi možnost študija gluhote in jezika. To je najbolj popularen študijski program za gluhe povsod po svetu in si želimo tudi v Sloveniji, gluhi študirajo to področje in jim to lahko omogoča, da lahko poučujejo znakovni jezik v osnovni šoli, kjer je izbirni predmet, in tudi v srednji šoli, kjer je tudi lahko opcijsko izbirni predmet. Čas je, da popravimo krivice, ki so jih stoletja doživljali gluhi Slovenci. Odprimo vrata v nov svet, kjer bodo dejansko vsem zagotovljene enake človekove pravice in temeljne svoboščine.